Osnovna šola Gornja Radgona, 560 učencev v dotrajani telovadnici, a le še 2 leti, kajti pogodba je podpisana. Dobimo novo, sodobno, konstrukcijsko grajeno večnamensko športno dvorano in dobimo popolnoma na novo preoblečeno in dvoetažno predelano staro dvorano. Gradbeni del 3,7 milijona z domačim podjetjem GDO skupaj z opremo 4 milijone in pol. To je naš skupni projekt, pri njem smo bili v občini složni, pravijo vsi. Mislim, da je danes za mene en najsrečnejših dni. Nujno potrebujemo športno dvorano za rokometne igre in tudi za ostale. Danes je srečen dan tudi za mene, da bo končno, ravno na mojo 70-letnico, ta večnamenska športna dvorana stala. Stala v dobrih 2 letih za vse dvoranske športe prve lige in vse druge ter za večje prireditve.